Pustno društvo Goriča vas je bilo ustanovljeno leta 1993, čeprav se je vse skupaj začelo veliko prej. Od leta ustanovitve so se v centru Ribnice vrstili pustni sprevodi, ki so jih domiselno nadgrajevali vsako leto in so bili zelo dobro obiskani. Zaradi finančnih težav pustnega karnevala niso izpeljali v letih 2005, 2014 in 2016. In tudi letos pustnega karnevala v Ribnici ne bo. Pustno društvo se je odločilo, da če se ne bodo stvari drastično spremenile, enostavno nismo vesajne, da te stvari pripravimo. Pričakovali smo pa tudi, da nam kdo stopi nasproti, da nas pač malo jim popraša za naše mnenje, za naše zahteve, kakšna stvar za sabo potegne, zaradi tega, ker enostavno tuk nas je z organizacijo in pustno društvo enostavno ne moramo 6-7 skupin pripraviti, pa šola, vrtec in vse te inštitucije zraven in pa voditi karneval, kar se je pač pokazalo, da enostavno ne gre več kot naprej. Minuli petek so se na občnem zboru sestali člani pustnega društva Goriča vas, na katerem je predsednik Cveto Marinšek podal poročilo lanskega pustnega karnevala. Ta je privabil več kot 3000 glavo množico, v njem pa je nastopilo več kot 800 mask. Posodobili so tudi tradicionalno ribniško kamelo, ki je ponovem iz aluminija. Nastopile so tradicionalne ribniške pustne maske Burovš, Ribančani, Korobači. Svoj delež k pisani povorki so prispevali tudi ribniški malčki iz vrtca in šolarji. Lanski pustni sprevod pa je imel kar 400 evrov izgube. Glavni namen občnega zbora članov je bil postaviti novo vodstvo pustnega društva Goriča vas. Člani pustnega društva so potrdili vodenje društva Nejsu Lovšinu, ki si bo sam izbral svojo ekipo. Za našo televizijo je povedal, da bo društvo gradil z ekipo mladih. Letos je pač načrt, da pač speljemo kakšno gostovanje, 2-3. Drugo leto mogoče, da se postavimo na noge, tretje leto pa, da naredimo super karneval. Da je mogoče še ples, tako je bil včasih v stari športni dvorani, oziroma ali se postavi šotar ali nekaj tazga. Tako da bomo probali graditi naprej z to mojo ekipo oziroma z mladmi. Želi pa si sodelovanja tudi z drugimi vasmi v ribniški občini. Tudi mislim, da bi določeni ljudje iz drugih vasi lahko pomagali pustnemu društvu, da bi bil še boljši. Kar se tiče pa etnoloških, je pa meni pač itak treba sodelovati. Dosedani predsednik ostaja povezan z novim predsednikom in ekipo, ki jim je pripravljen nuditi svoje znanje in pomoč. Mi moramo, smo dolžni pomagati, da nadgradimo stvari in da stvar funkcionira, pustno društvo mora pač biti pojem, tako kot je bil, tudi za naprej, da se ve, odkje je društvo in kaj je društvo sposobno napraviti. Dolgoletni predsednik Cveto Marinšek nam je zaupal, da je najbolj ponosen na pustno dogajanje, ki so ga organizirali od leta 1993 pa do 2001, saj so v tem času praktično iz nič ustvarili zelo obiskane velike karnevale etnografskih mask ter pustne plese v športnem centru Ribnica in DC16 v Dolenji vasi. Sem je ponosen, ker smo pripravili program, da so vse skupine, ki na etnografskem področju nekaj pomenijo, bile prisotne v Ribnice in to mi je bilo največje zadovoljstvo pri vsem delu, da smo sposobni tako delač pripeljati. Pa tudi moram reči, vsi plese, ki smo jih pripravili v starem športnem centru, ki praktično smo pripeljali ansamble vse takrat, ko so nekaj veljali, tako da je bilo zadovoljstvo in nastopajočih in gledalcev enkratno in to mi je bila zelo veliko čast, da smo bili sposobni te stvari tako pripeljati. Hvala lepa.